Potem, ko je potres stresel pokrajino Sečun na Kitajskem in zahteval 193 smrtnih žrtev, več kot 12 tisoč ljudi pa je bilo ranjenih, prebivalci počasi okrevajo. Psihološko pomoč prizadetim ponuja tudi 48 prostovoljcev, študentov psihologije. Z igro in pogovorom pomagajo otrokom, da za nekaj časa pozabijo na tragedijo, ki se je zgodila. Thank you.